A si vedel, da lahko dobiš to hiše za samo 185 evrov? Pri Komponentkotu smo dobili novo hišo Li&Li, ki jih bomo komponirali vse naše PC računalnike, ki jih boste kasneje lahko kupili že sestavljene. Ta specifičen model, ki je klepar men, se imenuje O11 Dynamic in sicer spada med bolj prestižno hišo, ampak je še vedno na voljo zelo po ugodni ceni. Če bi pa želeli slučajno bolj poceni ohišja, potem pa imamo za vrš na voljo še veliko drugih opcij. In sicer cene se gibljajo tam nekje med 60 pa 250 evrov in vsa ohišja imajo zelo napreden cable management, imajo reže po celotnem zadnjem delu ohišja in napreden hladilni sistem, ki bo omogočil, da igrate na maksimalnih nastavitvah več ur in brez prestanka. Ohišja so na voljo v dveh barvah, črni in beli, in svojim futurističnim izgledom pašejo v kakršno koli vrsto setupov. Tako da, če želiš zamenjati svoje staro ohišje za novega, se oglas pri nas in če prideš ta mesec, ti bomo še dodatno zamenjali oziroma nadgradili tvoje računalniške komponente. Če vam je bil ta video všeč in želite slišati več, kar se tiče naše ponudbe, nam to zapišite v komentarje in se subscribite na naš kanal. Pa če imate še kakšne dodatne vprašanje, se ne bojte vprašati, zato ker zelo radi pomagamo. Čau!